Gustavo, Luigi Costa Scopina, Pietro Cristo Medro, contra gli scialti in moto triatletine, Patrick Diala, Patrovi V, Mechnea, Zanari Cresce in Ciasso, Patrick Diala, Patrovi Dales, Vodstvo, še dobrih 50 metrov do cilja, proga 2, Mehneja, prihaja iz atletskega kluba Velenje. Danes je čas, pogod, neuradno, 42.8, pa proga 3. Jočo Pernej, Hrudar iz Čimoki, Ravno Kim in Petro. Idemo, Žan! Tako je odaleč, na progi 4, na 5 iz Kodane Maribor. To je bo odličen tek, je razjerneja. 34.85, neuradno čas mogovalca, pa tretji na progi 1, Marcio Scarlo. Zanačena skupina, proga 2 in 3. Na progi 2, neuradno prvi, čas 37.27, je klub. Sledi podelitev najboljšim trem. Drugo mesto je z rezultatom 5,14 m dosegla Lepa Etjaša, atletski klub Slovenj Gradec. Prvo mesto pa je z rezultatom 5,14 m dosegla Jan Martina, atletsko društvo Kronos. Adrešan Jan, Zaloka Lucijan in tako naprej. Mestni čas Jana na 1200 metrov. Ajde, David, ajde! 30.23 dosegel Valič Lovrenc, atletsko društvo MAS Ljubljana. Drugo mesto je z rezultatom 34.89 dosegel Jeras Jernej, atletsko društvo MAS Ljubljana. Prvo mesto pa je z rezultatom 34.76 dosegel Zupanc Anej, atletsko društvo Kladivar Celje. Čestitke!